Zanimiva je bila predvsem oprema, policisti pa so odgovarjali na številna vprašanja o njihovem delu. No, vidim, da imate nove avtomobile, novo to opremo, motorje, tu je od nekde nas zanimalo. Posebno ta jopic sem se ogledal. Pri dnevu odprtih vrat so sodelovali tudi kriminalisti, ki so obiskovalcem svetovali problematiki z področja premoženjske kriminalitete, to pomeni o samozaščitnih ravnanjih. Policisti se predstavijo tudi sicer na tistih prireditvah, kamor jih povabijo, saj s takšnim približevanjem prebivalcem krepijo zaupanje in se povezujejo s skupnostjo, saj lahko le z roko v roki poskrbijo za večjo stopnjo varnosti, so prepričani na policiji.